Draga publika, mi gledališčniki si ob ustvarjanju kar naprej zastavljamo vprašanja, kaj bi želeli s predstavo povedati, kaj hoče avtor povedati. Igralci se kar naprej sprašujemo, kaj se še vse skriva za besedilom, za tem likom, kakšni so motivi. Prav tako smo kritični, kažemo družbi ogledalo, tudi vam, gledalci, zastavljamo mnogo vprašanj. Včasih pa je stvar zelo preprosta. Radi bi vas vzradostili, radi bi vam nekaj lepega darovali. Želimo si, da bi ostali skupaj, da bi skupaj doživljali gledališče kot vir neprenehoma rastočega, razvijajočega se veselega življenja. Srečno!